sicer po občino Krško v prihodnjih letih čaka še nekaj naložb v šolske objekte, večji bosta zagotovo gradnja podružnične šole z vrtcem v Velikem Podlogu in aktivnosti umeščanja novega objekta za potrebe osnovne šole doktorja Mihajla Rostoharja. Obe se pripravlja projektna dokumentacija, tako da se v izvedbi izvedle obe. Mislim, da bo dela nekje predvidoma 2021. Dela druge faze dozidave in rekonstrukcije osnovne šole Koprivnica pa naj bi se zaključila septembra naslednje leto.